Dobra novica pa imamo tudi za vse ljubitelje skrivnega popivanja po kleteh. Čeprav na prvi pogled deluje, kot da se stanje umirja, je virus prevzel človeške lastnosti in se med epidemijo razmnožuje bolj kot kadarkoli prej. Po angleškem in južnoafriškem sevu smo v Sloveniji potrdili tudi nigerijski sev koronavirusa. Danes, do zdaj danih podatkov, jih je zdaj že 7. Včeraj je bilo poročeno prvo zjutraj samo 3. Poleg južnoafriškega je v tem tednu svoj pohod začel tudi nigerijski sev, katerega glavna značilnost je, da ti obljublja blažji potek v zameno za nakazilo v višini 200 evrov. Izbira torej trenutno ne manjka, saj se v Sloveniji trenutno lahko okužiš s prevarantskim nigerijskim sevom, z nacepiva odpornim južnoafriškim sevom, zelo nalezljivim britanskim sevom ter seveda z originalnim, ki mu ne smemo reči kitajski sev. Res? Prepovedano je. Ba je politično nekorektno, da mu rečemo kitajski sev. Zgleda koronavirus edina stvar, na katero nočejo, da se napiše Made in China. Če hočemo, da ga Kitajci vzamejo za svojega, bi ga očitno morali začeti imenovati hongkonški cev. V tem tednu smo doživeli prevetritev cepilnega programa, po katerem bodo prvo dozo kmalu prejeli vsi slovenski šolniki. Novico pa je pred kamerami potrdil naš najljubši sogovornik. Mi pričakujemo, da bi jutri dobili več kot 24 tisoč odmerkov AstraZeneca in držimo na zalogi 15 tisoč za primer, če ne bi prišla, da bi drug teden začel množično cepljenje vzgojiteljev in učiteljev. Prav ste videli, Kacin je nazaj. Prav zanima me, koga bo okrivil, če cepivo ne prispe pa počasno. Mogoče bo po stari navadi spravo nad podeželje, ki imajo tako slabe ceste, da tovornjaki ne upajo vozit več kot 20 na uro, ali pa bo s prstom preprosto pokazal na lovce, ker jih ne mara. Po besedah gospoda Kacina si v Sloveniji že v bližnji prihodnosti lahko obetamo nove pošiljke 3 različnih proizvajalcev. Pfizer je potrjen, Moderna je napovedana, je potrjena, za AstraZeneca pa imamo potrditve za 2 dobavi. Jutri in dobavo za 8. marec. Ne samo, da je nazaj, še razkril vam je, kaj lahko ženi kupite za 8. marec. Namesto 50 ml Coco Chanela jo raje špeljte na 5 ml AstraZeneca. Na voljo tudi v darilnem pakiranju. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.